Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Tiguan Allspace, letnik izdelave 2019, 57 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik. Vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik. Vse je odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani. Vse je v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem ne poškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, razmetenje. Vse je odlično ohranjeno. Prednji odbijač je brez poškodb, v odličnem stanju, nobenih prask. Platišče spredaj levo, brez poškodb, brez prask, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb, odlično ohranjeno, pneumatika letnik 2019, s 6 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb in brez prask. Platišče zadaj desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2019 s 6 mm profila. Prag vozila na desni strani prav tako odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, v odličnem stanju, brez poškodb, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.